naši pisarni, moraš imeti kapsulo, moraš dati not in po pride ven kava. Ampak da še kar pisarno tam, ko smo... Ja. Ampak zdaj tako, ker imamo delo od doma, pa smo bolj malo pisarni, ne? Oziroma skor nač. Kaj ti sam prideš v studio? Tako, me razkužijo. Kaj tam je en snemalc, pa to je to, ali kaj? Ne, tudi snemalca ni. Kaj? Ne, ker je, a veš, mi nimamo teh prehodov s kamero, ne? Ja. Me dodajo samo, so pa fiksne kamere. Aha, in kaj, vdeleč nekdo sem da snimati? Tako, to se vnaprej naštima, da se obvaruje voditelja pred korono. Eto se bude, sliš. Čekaj malo, ti prideš sam v studio, vklopiš kamero in posnameš. Ja. To pa mora biti težko, noben ga tam ni. Ponovat se imal, a veš, dobiš reakciji nazaj. Ja, publike ni pa to, a veš, point je v tem... Evo, rečem spet, hvala Bogu, ni Tomiča zraven, ker ne šteka tega. Ker smo mi z istih vod, ne, kako je to različno, ne, če ti pripoveduješ joke publiki ali pa pripoveduješ joke nekomu namišljenmu v kamero. Ja. To je čist druga sorta in ni več tistega, a veš, ne vem, imaš joke pripravljen in veš, aha, tukaj bo smeh tlele in doma ko vadiš, ne, si malo pauze tam zameš, ne, in potem priješ tudi... Pol pa priješ pred kamero, ne, poveš tisti joke in pol tisti črički in pol te preseneti, a ja, fakt ne, nadaljuj, čim hitrej naprej. In to je, tako bom rekel, moraš zapopasti nek drug način, pogovarjati se moraš z gledalcem. Dočin, ko imaš publiko v studiju, je v bistvu samo posnet en show za ene druge ljudi. Ne. Če smo kdaj delali, da ni bilo publike, jaz sem opazil sam pri sebi, da je pojem moj cilj doskrat na smet snemalca, tako da moramo ponavljati. Ker če ne smiš snemalca, veš, se kamera začne rukati. Aha, aha. Mislim, to je neumeno, ne, zato ko moš večkrat delati. Ampak je pa tako zanimiv. Čeprav prinesel zdaj tako, ne, ker je popolna tišina v studiju, ne, edin, kar je še v studiju, so slušalke od snemalca na kameri gor, ne, in jaz v daljavi slišim čas, ko joke povem, v slušalkah not režijo. Ja, ta Seinfeld je pa enkrat pri Comedians in Cars glih razlagal, ne vem, nekomu, je rekel, aha, pa ti probaš nasmejati te ljudi, to ekipo, tu pa to, je rekel, no, I don't care about them, the millions are inside that camera, you know? To je res, to je res. Tak prav je rekel, nonšalantno. Ne, vseeno mi je za njih. To je definitivno bolj pravilen pristop. Problem po moje, pri meni prije, ker jaz tako hočem, da se imamo vsi fino, pa še ne ljudi, ki so tam, tudi upoštevam. Pa. Ampak ja, v resnici pa ja, the millions are in the, no, ne v Sloveniji, ja ne. The thousands. To, kar si zdaj rekel, to je tako pomembna stvar. Tle se jaz tako poistovetim, ki si na nekem snemanju sploh zabavnih stvari ti moraš narediti, da je vsem dobro. Ja. Ti ne moreš tam imeti, ne moreš biti, ne vem, če imaš slab dan, ti nadrkan. Ja. Enostavno, to more biti žur, na katerem se tudi nekaj naredi. Ja. V našem poslu, ne, razen, če snemaš odmeve, ti si drugo, ne. Mislim. Tam je cilj, da se zjočeš na koncu. Ja. Tam se žur naredi naslednji dan. Ja. Ja, to je res, rabeš, da je zabavno, da je sproščeno, da si ti v temu vibe, pa lahko sam. Ja, žur, kjer se tudi nekaj naredi, je odličen recept. Se strinjam, ful. Podpišem. Se to je bilo pri skečoholikih, mislim, da dve sezoni je kar tako bilo, potem ta zadnja je bilo pa malo bolj, da se je bolj delal, malo manj žural, ker smo manj časa imeli pa to, ne. Je bilo malo tako, ali? Ja, več skečev bilo treba posneti v enem dnevu, pa... Ja, drugače je bilo, no. Drugače. Meni je bilo v bistvu boljš zadnja sezona, ko je bilo manj skrbi. A ja, ok, ja, to je res, ja. Sam je pa tudi manj žura bilo, recimo, ne. Recimo, ko ste imeli te scenarije, koliko ste se vi držali pol teh scenarijev? To imam zdaj priliko vprašati, ker enkrat sem gledal dokumentarc, pa so Monty Python so vprašali, koliko so na snemanjih odstopali od tistega scenarija, ki so ga od januarja do maja pisali, ne, od tistih 6 ali 10 epizod, po ko so pa snemali, pa pač takrat je bilo pa samo snemanje in so rekli, da na snemanjih se ni spremenila niti beseda, niti ločilo se ni spremenilo na snemanje. Kako je bilo to pri vas? To me ful zanima. Če bi mi imeli 5 mesecev, sam zapisati. Aha, okay, štikam. Se pravi, naš pravilo, vse, ne vem, če smo se prav specifično zmenili, ampak kako smo ponovat delali, je bilo, da se pravi, posname se tako, kaj je napisan, pa se pa lahko
še variacije delajo na kakšne panče. Ne? Ali pa če se kaj spomnil na setu, da je bilo boljš. Bil je nek ta prostor za improvizacijo. Aha. Ampak dokler se je tudi nekako posneli tisto, kar je bilo napisano. Ne? Pa kakšna stvar je boljš. V večini smo se držali, tako 89% smo se držali. Pa kakšen joke ti prije tem na pamet. Ne? Ja, ja, tisto je bilo, ja. Drugače smo se pa imenovali One Take Production. Ja. Posnameš in greš. To smo se mi zabavali, ne? Ampak recimo kolega Aleš ni toliko velik zmontiral teh skečov, ker če bi jih montiral to, kaj jaz, ali pa še več to, kaj Jernej, pa bi vedel, da je bilo teh take-ov fucking milijon. Nikoli ni bil sam en, razen če je bil res, res, res dober, pa je bilo pa premal take. Ne, zabavim se. Na RTV-ju se dostka tak snema. Ko je prvič nekdo povedal brez neki brez napake, mamo, ni zdaj fora, kak je bilo dobro povedano, ampak je bilo ok? Ja, v redu. Ja, gremo ja, naprej. Nekaj jaz vidim, da na teh snemanjih ne, največ začne čas požirati, ko ti začneš malo eksperimentirati. Ja, to je res. Ja, To, ne. Ti reči, ti, kako pa če bi, ti, ne, dejmo to tako narediti. A veš, pol je konc. In pol prideš iz nečesa, kar si planiral posneti v 20 minutah, prideš komot na 3 ure, ne? Ampak je pa tako, da jaz sem iz stand-upa, po mojo vsi mi smo navajni, da greš na odr s tem, kar imaš pripravljen, ne? Pa pa kdaj tudi dodaš na odru. Ene stvari se sam na odru lahko spomneš, ker prej še nisi bil v tej situaciji, nisi imel tega pritiska publike, nisi, a veš, ne? Ja, štikam. In se tam rodi nekaj, kar je lahko, en cel kup enih pančev se rodi na odru in pa si jih zapomneš, pa dopišeš, pa prilagodiš scenarij za naslednji. Ja, to vi, ki znate improvizirati, jaz improvizirati nisem nikoli znal. Me je bilo to zmer. Napiš mi tekst natančno, jaz sem zvadil, dej, a veš, ni bilo nikoli, da bi rekel, olega, tam je pa en, ne vem, z ženo, pa ful je ful nadrkan. Ok, zdaj tam pa jaz malo. A veš, z tega nisem nikoli znal. A pa nisi nikoli v improligi nič? Ne, to pa nikoli. Bil sem enkrat gost v eni TV oddaji, ki je bila na planetu, v Streli se imenovala. Ja, vem, kjer je. I was a fish out of water. Res, zanimivo, pa se mi zdi, da bi bil dober. Kaj se v bistvu to, kar s Tomičem delate, je ful velik tega. Zgradiš en lik, pa greš v različne situacije s tem, ne? Pisa, jaz sem tako analitičen, jaz bi mogel neko teorijo. Pa se sem imel, enkrat mi je Jonas dal eno knjigo o improvizaciji ameriško, neko z 80-ih. Mislim, da so pisali eni, ki so pisali za SNL. Ti sem nekaj če začel brati, pa sem videl, fuck, pa to je cela teorija za tem, ali? Ja, je, ja. Ko je že tista serija ameriška, ki improvizira? Whose line is it anyway? Whose line is it anyway? In najprej je bila britanska. Najprej 7 sezon ali nekaj taga na BBC-u, pa je pa šla v Ameriko šele. Ja, ja, ja. No, ker ti zgledaš, tisti je res epic, ne? Tisti je ful dobro. Sam ti se to treba vedeti, da una 20-minutna serija imena 2 uri posnetka, pa zeditiram na najboljše, ne? Jaz sem iz impra prišel delati stand-up vse druge zadeve. Ne? To bo zdaj cela debata, če jaz začnem v impro razlagati. Raj ne bom. Bo enkrat na piru. Bo enkrat na piru to naredila. Zmenen. Pa gremo raj zmenen na to. Ja. Ok, potem pa, dragi poslušalec ali poslušalka, poslušaš, a res tega ne veš, podcast, ki ga imava Aleš in Sašo. Z nama pa je že drugič najin gost, ki so ful vesela, da ga imava Jure Godler. Tu jaz sem pa vesel, da sem me povabila. Hello. Hello. Čau. To je moj ta pozdrav, fuck. Torej, a sem lahko jaz na vrsti? Ja, prosim, kar. Evo. Ali veste, kaj je Hillary Stepp? Hillary Stepp. Hillary kot Hillary Clinton? Ne. ne, ampak se napiše tako. Napiše pa se tako. A si z razlogom dal, kaj je? Ne? Ko vedno vprašamo, kdo ali kaj je, ampak to je zdaj kaj? Se pravi, ni oseba. Ni oseba. Zato sem rekel kaj, a veš, da ne bo, da ne bo preveč far-fetched. Tako da sprašujem, kaj je Hillary Stepp? O, dober človek si, ker nisi hotel, da se preveč matrova. Ne, ker to je tako, no, ker vem, da ni šanse, da boste ugotovili, kaj to je. Razen, okay. Če sta, in zdaj bi lahko dal že prvi hint, ampak zaenkrat če ne bom. Ne še. Sora, Hillary Stepp, a imaš teorijo, Aleš, kakšno? Kaj jaz imam, jaz mislim, da je Hillary Stepp, da skoraj zmagaš ameriške volitve, ampak jih ne. Si one step away from victory. Tudi ta več, ko imajo mi dvaj, ko si krati čisto blizu in tak daleč od vsega. To je Hillary Stepp, na krajše.
To boljš pa ne bi mogel ugibati, ej, zakon. Hillary Stepp. Ej, a je to kaj z alpinizmom? Oh, wow. To pa kraj štrajal, kot sem si mislil. Je, ja. Čaki malo. Dej najprej razloži, zakaj si rekel alpinizem. Ali kako je ta asociacija prišla? Je zato, ker je ta Hillary, ali kaj je že, je prvi, ki, mislim, da prvi, ki je prilezel na Everest. Ok. Je, a ni? Damn you. Res. Damn you. Ej, a smo zdaj zelo veseli, da smo imeli prej tak dolg uvod. Torej, Sašo, dej povej, kje se začne teorija impra, točno, ne pustimo ta Hillary Stepp. Pa se pa kasneje vrnemo do njega. Dej vraj še malo v impru. Kaj? Ja, ampak še zmeri, zdaj ti si povedal par teh, ne vemo pa še zmeri, ne, kaj je točno Hillary Stepp. Ja, to je res, ja. Sra, Hillary je ta model, ki je šel taboru na Mount Everest. To je res in zdaj si že tako zožil. Čak, se pravi, Mount Everest ima ful teh trupel, ne, kot menike. Ja. A je pač Hillary Stepp je tam, kaj je on umrl, pa moraš čez njega stopati. Step over. Ne. Hillary. Pa se Hillary ni. Ni, ampak zdaj pa tako, ne. Dej si povedal. Da so truple. A so ti videl uničila celo? A so ti uničila celo? Celo pizderijo? Ne, ampak težko je reči, v celoti ne temu, kar si rekel, ne? Ni pa to tist, kar moraš prestopiti, okay. Ker je njegovo truplo. Jure, a si ti že tam bil? Ne, nisem bil, nisem jaz tedaj Golob, žal. Maš pa željo. Imam pa željo, ja, in neizmerno cenim in spoštujem in občudujem ljudi, ki so prišli na Mount Everest in z njega dol. In jim z veseljem poljubim noge, če katerega srečam, ker to je po meni tako. Wow. Resnično, ker... Jaz sem zdaj, kar naenkrat imam na meni najdat enega, ki je šel gor, pa eno kamero vzeti, pa takoj, ki se lahko vidimo, prijem do tebe, pa ti predvajam tale poljubiti noge del. Kadarkol. Ker to je pa tako, no... To je pa v bistvu greš umret in če je sreča, priješ nazaj dolno. Ampak vidva ste zdaj že v bistvu čist blizu sta že, ne, s svojim ugibanjem. Ne. Jaz sem enkrat gledal tist nek dokumentarc o tem Mount Everestu, ker to je najbližji temu, da jaz primem gor. Ja. In a ne, so vsi rekli, ja, vsi govorijo o teh modelih, ki grejo gor, pa pridejo nazaj dol, pa wow, to je tako ful veliko, a Evropejci pa Američani, ki hodijo na Everest. Kaj pa one ščerpe, ki jih od spodaj najamejo, pa grejo večkrat na led, gor pa dol, a veš, noben ne govori o tem. Škaj, on odraste v to, njemu je naravno, da nos tisto prtlago, a veš. Mislim, ne, res, njemu je to pač, ni, oni so plačeni, čaki, stari, 100 let nazaj, veš, kako so grdo z njimi delali. In to mi če poklical, da začne noter v veter govoriti, ne. Ja, ne, pač njim je to, to je njihov job, a veš, to je tako, ja, ki bi ne, rekel, ne. Joj, stari, a veš, to je taksisti, a veš, kaj je mogel narediti, Bavarca ga je mogel pelati na ik. Pizda, noben ne govori o te gobah, ki je mogel po Dolenki pelati, a veš, pa ne vem. En taksist tole posluša, pa v tem trenutku je rekel, točno tako noben ne govori. O naših tegobah. Noben ne govori o mojih čustvih. Ja. Noben ga ne zanima, sam pel me ke, a koga briga, da bom jaz feeling, da smo obtičal na mesto v lajfu. A viš, ti si bo takrat so res grdo z njimi, zdaj je pa pač tako, ne. On ve, kaj je njegovo poslanstvo in njegovo poslanstvo je, da nos prtlago. In je zato dobro plačan. Okay. A njemo je cool, ne, vse, ko dobi job, mu je the best, ne. Vse gre na tri, mislim, na tri glav, na Everest, ja, pa nazaj, pa zasluži, v bistvu, za... Pa še rekreira se vaš čas, pač to je en od ok job, I guess. Ja, to je v Sloveniji isto, recimo, Volt, ne? Ja, no, pač jaz zdaj, ko je bila karantena... Počeš reči, Volt so slovenske šerpe. Ej, jaz, ko sem jih zdaj gledal po Ljubljani, se mi je zdelo tole, pa zdaj, glede na to, da sem komik, pa nimam velik zadela tole, ni slab job. Lepo si od zuni, se voziš in služiš. Kolesariš, ne? Dobro, se potem ti malo verjetno po 5 urah ti malo do... Ja, ne? Moraš imeti res fajn hlače. A ja,
to ni sponzorirano, nobenega cache nismo dobili od Volta, čeprav Volt, če pošljete kaj cache, ga vzamemo. Ampak... Dobro, mogoče niš ti dobo, Saša, no, jaz nekaj malega dobil. Ja, zdaj stvar je v tem, da ne morem, morem reči ne temu, da moraš nekaj prestopiti. Ne. A je, se pravi, stopnica scena, kaj je step? V bistvu ni stopnica, ni zajebano stvar sem zbral, zato ker... So tok bliz, da ima pa pol ure se mogoče tega. Ja, tok sta bliz, da ne morem reči popolnoma ne temu. Ne morem pa dati nobenega namiga več, ker v bistvu govorite že eni stvari, ki jo je treba prestopiti. Se pravi... A je to nek ful nevaran del poti, kjer tako. Moraš stopati točen tam, kaj on stopil, drugač padeš dol. V bistvu, ja. Yes! To je v bistvu... In ti moraš stopati v njegovo stopinjo. Ne, ampak. To je v bistvu zaden del, ki je skor vertikalen, ki ga moraš prestopiti oziroma prebroditi, da prideš na sam vrh. Ampak, moja napaka, ker sem prašal, kaj je Hillary step, bi mogel prašati, kaj je bil Hillary step, kaj ti... Ta več ne obstaja, ki je bil tam en potres leta 2015 in ga je zradiral, oziroma se je tako spremenila gora, da tega več tam ni. Aha, se pravi, en del poti, ki je ful težav. Čist pri vrhu gor, to je, zato so poimenovali po njemu, Sir Edmund Hillaryju, ki je bil prvi gor z svojo šerpo, Tenzingom Norgayem. To je kar znana zadeva. Uh-huh. Ja, kaj pa zdaj, ja, cool. Gre po drugi poti gor, ali kaj je fora? Ne, po isti, ampak enostavno tega več ni, te vertikale gor. Se pravi, ker tega ni, v bistvu na nek način prestopijo Hillary step. tako, ampak to, kar si pa ti rekel, da je pa tudi tam, kjer je njegovo truplo in ga moraš prestopiti, to je pa genialno bilo, se ti pa moram. To, pa sej, mogoče je Aleš res, še moraš razumeti, Aleš zdaj je ful časa bil doma in karkol fizičen ga sam, blam, makuje ideje. Je kar hiter pogrunto tale Hillary pa vse to, ampak ja. Smo pa, mislim, meni je bilo uredno. Daj, jaz sem korenc, gore so ok, tako da to je bilo kar ok. Gore so, tam, ja. Blizu, kjer živim, to je pa tudi vse. To je to. Ne, ful so, kot otroka nas vse vlečejo gor. Mene so preveč, no, zato pa nisem maral hodati. Ja, stari, ja, veš, lej sej, Aleš, če bi njega kot otroka malo bolj silal alkohol, mogoče bi zdaj bil zdrav. Ne bi govoril o vinskih kletek, ne? Ja. Ne, več, jaz sem se naučil nekaj več, ne samo o Hillaryju in Everestu, ampak tudi o tem, kolik ne improvizira Jure Godler. To je kar... Ja, lej. Kaj bomo lahko, gremo na Empir. Pa se malo pomenimo o tem, pa te malo pripravimo na svet, no, ker ne more vse biti naprej pripravljen, Jure, ker improviziraš vsak dan v lajfu. Ja, ampak jaz rad tudi vsak dan v lajfu po scenariju, veš. pa... To sem jaz imel včasih teorijo na svojem stand-upu, da pač iščem žensko za 100% komando. Ko pa navadi dobiš tak 70-80%, ne, kot je večina stvari, reče, ko moraš narediti, ampak zadnjih 20 je pa tak, no, a zdaj ti boš pa kar tiho, ne? To so ta težje odločite življenje. Če bi dobil pa eno, ko imela 100%, to bi bil pa avto bilo, to bi bilo the best. Da čim manj odločito rabar sprejeti, vse se je drugi. Fertik. Tako, jaz imam scenarij. Ti si zdaj opisal fanatične, goreče followerje, politikov, pa verskih vodij, pa vse to. To je to. Ti iščeš žensko, ko bo... Ženski Janša. Ženski Janša. Sam mora biti lušna. Je, to je pa itak predpogoj. Ja, da, mislim. Ok, to je disturbing mentalna slika, ki si mi jo dal v glavo. In s tem lahko zaključimo. Mislim, da lahko. Veš, ko zaključimo na gor. Na gor. Na najverest. Nač, hvala vsi zdaj in vemo tudi stvari, ki jih nikoli nismo hotel, Aleš. Ja, tako da, Aleš, povej, kje te ljudje lahko najdejo. Aleš Novak, internet. Internet, ja, no to ne. Ja. Instagram, Facebook, to. Tudi Sašo stare, internet, Instagram, Facebook. Godler? Tam pri Stiplovškovi ulici, pri Smetnjakih, tam sem ponovat. Ponovat.
Stiploško v 67 pri smetnjaki. Lučuješ. Lučujem. Ok, okay, cool. Thanks, fajn bote. Čau. Pa se majte. Ajde, živo. Ajde. Tukaj je konc podcasta. Prejem pa se poslovimo, bi vas še nekaj prosil. Če vam je všeč ta podcast, mu dejte kakšno lepo oceno, pa kaj lepega napište v Apple Podcasts, pa na Instagramu objavite, kaj počnete, ko nas poslušate, pa naj jo tagajte. In seveda tudi gosta, pa bova šerala naprej, tako da čim več ljudi izve, kako zabavno je vedeti in ne vedeti stvari. Thanks. Čau.